Sotnem si imel mušak policijsko kariero, sem začel leta 2001 na splošni policijski postaji Postojna. Tam sem bil dobre 3 leta, nato sem bil premeščen na policijsko postajo Maribor 1 kot policist, kjer sem se srečal z vsemi oblikami policijskega dela splošne policijske postaje. Nato sem bil v letu 2013 premeščen na policijsko postajo Maribor 2 kot pomočnik komandirja. Zatem sem se vrnil na policijsko postajo Maribor 1 ponovno kot pomočnik komandirja. Nato sem v letu 2016 zapustil policijsko postajo in pričel z delom na policijski upravi Maribor v sektorju informiranja policije kot inšpektor, kjer sem se ukvarjal predvsem z preventivo nasilja v družini in drugimi oblikami operativnega dela. Sedaj sem zasedel delovno mesto komandirja na policijski postaji Maribor 2. Nekaj besed o policijski postaji. V smislu krajevne pristojnosti pokriva območje desnega brega reke Drave. Drugače pa se skupaj z policijsko postajo Maribor 1 in ostalimi policijskimi postajami odziva na dogodke na območju celotnega mesta Maribor. Pokrivamo 2 občine, to je občina Maribor in občina Miklavž na Dravskem polju, skupno okrog 89 tisoč prebivalcev. Še naprej bomo stremeli k temu, da se bodo občani na našem območju oziroma na območju celotnega mesta Maribor počutili varno in posebej, da bomo izpolnili, v največji meri izpolnili pričakovanja prebivalcev oziroma